recimo imaš raka in ti je ta oseba s tabo 10 let, ker si imel raka in polje postiš, ko preboliš raka, kaj si prasec? Tukaj bi mogel priti naš džingl, samo ga še nimamo. Let's go! Dober dan, dobrodošli za najboljši podcast v Sloveniji, člani podcast! Like, comment, share in subscribe, danes z vami je Riman, dobar dan, Jure. Jure, koga imamo ponovno na naši desni? Danes znamo... Danes znamo! Evo, zdaj veste, kako je bilo včeraj. Danes z nami sta dve šarmantni, prelepi punci, nadaljuj, ki žal danes nadaljuj. Niso uspeli priti. Zato imamo danes Alijo in Bili. In Bili. Ne, shecam se. To so te dve šarmantni punci. Zdaj pa za začetek nazdravimo enega, ker smo lih na točli, še nisem naredila požirčka. Čin. Čin. Cheers, guys! Na nas! Ker nismo pili 12 ur nazaj. An. Kako ste, Kejči, kas? Ej, jaz sem v bistvu ful dobro. Sem vam kar fino. Drugače so vas malo pohejteli na zadnjem podcastu, ko ste bile. Ja. Kaj so nas... Okej, okay, smo malo govorile gluposti, jaz ne rečem. Ampak Vse za šov. Ja, ja. Par stvari je na robe izpadlo. Ma ja, veš kaj, vas ne poznajo. Pa tudi pač malo smo se zafrkavali, no, ja, pa cej... Valjda ne bomo hodili s fantom, ki pač nosi japonke. Pač, no, it's not that deep. Pač. Hodile pa bojo s fantom, ki nosi dober dan majice. Debi prihajajo zdaj k maju. Lej, tukaj, dober dan majica, ful dobra dobili, majica. Bomo dobili ta mrč, da lahko... prihaja k malu majica. Veš, kako bo delivery, bo prišel tako poštem, rekel, dober dan! In ti da paket. Punce, ko ste kaj? Preživele teden? Ej, preživele... So vikend bolj kot teden. Ste preživele? Povej ti, kje si bila? Jaz sem bila v Švici. Urka? Oh, si že pozabila. Včeraj sem prišla iz Švice. Včeraj sem prišla in sem šla direkt v Alajo, ker seveda kaj drugega. Opa, pardon. Bila sem v Švici, ker sem se učila nemško in... Kaj? Ja. Ja, in sem bila kar ponosna, da se v bistvu mi je šlo presenetljivo dobro. Laš poveda, člani podcast je najboljši podcast v Sloveniji. Jajks. Ajde. Člani podcast, Zindi, Beste podcast in Slovenija. In kako je bila šola v Švici, kako je to zgledalo? Fuldo, mislim, nastanitev sem si sama našla, ne. Sem šla zjutraj v šolo, ob 9 smo začeli, smo imeli pač po profesorja, 12 nas je bilo v učilnici in smo cel dan, mislim, do 12 pa pol pač delali. In kje si najdela to šolo v Švici? Na internetu, sem obisala German school. Kaj, rich ja. People, middle class. Most expensive first. In sem pisala v Google in pa sem zbirala med dvemi šolami. Kategorija My dad is rich. Pak. Sem si sama. Ne vem, če ste videli našo A1 Vibe kampanjo, ki povemo, da pač to nas ne definira. Nismo videli te kampanje, da vas to ne definira. Važno, da si se nekaj naučila. Ja, res, ful dobra izkušnja. Tako sem se imela dobro. Švica je tako lepa, tako sem bila nadušena nad njo. Prvi dan sem prišla tja in sem vajbala, sem šla sama na sprehod. Tako dobro sem se imela, na sprehode sem hodila. Kaj? Koliko časa bi zdržala v Švici? Jaz pomeni, dolgo ne bi zdržala. Pa še en teden. Znači manjka ta, tle imamo ta Balkan, veš, to vse malo sedi mi neki tle, veš, malo tako, vsi smo malo bolj sproščeni. Ne, pač se da, ful je lepo tam gor, res. Vreme je bilo 100-krat boljše kot tle, ni bilo v teh neviht, ni bilo te sopare. Ful je lepa Švica, to sem že rekla, ampak moram poudariti. Ti si šla kaj na sprehode? Rekla, da je cel dan hodila na sprehode. V glavnem priporočam. Prav tak, zen, oddih je bil, zvečer sem hodila ob 10 spat, po, ko je bila tam zunaj, nisem več hodila iz stanovanja, zato ker je pač bila to moja tak, rutina. Kaj jaz pa kdo bil tam? Iz kjere mesto si bila? V Cirihu. V Cirihu. Se dogaja kaj tam, je veke ljudi? Ali ja, po 10 so se ugasne? Polno ljudi je, res priporočam vsakemu, pa tudi komod bi se videla na izmenjavi tam, recimo, res je lepo. Dino, kar je drago ko pes. Ne, ampak jebi ga. Kaj si, kaj, no povej neko nič. Bizarno ceno, kaj si kaj kupila, ne bilo drago? Tipo sem si hotla naročiti neke bruskete in so bile 20 evrov bruskete. Koliko si jih dobila? Tako 4. Oh! Ja, pač ful je okay. Drago. Recimo perutničke, pomfri, Coca-Cola, sem dala 35 frank, teh njihovih frankov, ja. Frankov, ja. 40 evrov, tipo. Ofo. Ja, ful.
Drago je, drago je. Jaz skoraj zdaj, ko sem... Jaz ne znam govoriti danes. Jaz sem tudi včeraj prišel z Hrvaške in tudi na otokih so cene kar konkretne. Ne vem, sladoled, ne vem, oni ledo, ledo, ja pač, King. Ja, lučka. 3,5 evra. Ma se itak na Hrvaškem se je zdi vse podražalo, kot ja. 1 euro, ne? Ja. Sem no. kupil zelenjavo, pa zelenjavo sem kupil. Tipo, 2 jajčevca, par nekih drugih stvari, 2 paprike, pol lubenice, 25 evrov. Uf, oh, kaj? Tipo, jaz sem bil ono, excuse me, na, šta je to? Jaz sem včeraj taksist, on nas je peljal od Umaga do Savudrije in 25 evrov in jaz sem imel, baš si skup. In kaj je rekel? Ne vem, ki pa sem sam šla. Ti plača si mu mogla in kaj? No, hotla sem samo dodati, da je bil to zdame zelo zeno dihnov, alkohol, lots of exercise. Si nadokladla včeraj. Vprašam nekaj, kako je zdaj dating scena, ko si samska? Namreč se te scene ne udeležujem, ker me je strah ljudi. Ne vem, nis gledala. Na enem dejtu. Ja, ampak tako, tvoje mnenje o zdaj dejtih, tipo, kako ti je? Ti je awkward, ali... Ne, ampak ti... Zdaj, ki si ne vem, slavna, kako je? Kje spoznavati ljudi? Pač, ker se, včeraj sem bila zunaj in sami otroci. Mislim, otroci. Jaz sem bila par let nazaj na Tinderju, ok, in sem pa swipala desno, takrat sem mi bili všeč tipo blond fanti, prozorni, modre oči, ful prozorni. Taka. Ne, tipo modre oči, tipo taki, da so malo prozorni, zgleda malo bolani. Ah. In v glavnem sem swipala desno, to je bilo, ne vem, 4 leta nazaj, sem swipala desno na enem tipu, ali nisem, ne vem, ampak ful mi je ostal v spominu, ta njegov obraz, tipo ful. In zdaj, ko sem šla na poti nazaj iz Ciriha v Ljubljano na letališču, mislim, da sem videla točno tega tipa, ko sem ga pogledala, tako me je pogledal s takim špičastim nosom in modre oči in pravno tako malo ko, kako se reče, podganica. Vik si bil on, to je to, hvala. Okay. Jaz sem si naredila Bumble v Grči, ko sem bila, ampak ga nisem dosti uporabljala, ker sem hitro ugotovila, da moraš ti pisati ljudem. Ja, Bumble moraš ti. Pol mi ni bilo več zabavno. Hinč je po moje fan. Ja, v glavnem nisem imela nikoli dating appa. Nikoli. Ja, večina ljudi, ki najde kakšne partnerje na dating appih, je ponavadi to Hinge. Ja? Ja. Kaj je Hinge? Ima Hinge ni v Evropi. Ne, ne. Ne, je v Angliji je. A ja. Ej, kaj pa Threads od Instagrama? Ne, to je od Facebooka. Kaj ni od Facebooka? Mislim, ja, od ja, Meta. Ja, de, ja, od Meta, ja. No, prezvajte, tipo Twitter, kar neki. Ja, ampak zgleda zabavno, po meni bi bilo dobro. Ja, tipo, da zdaj, pišeš neke smešnice, kar se spomneš. Ja, zdaj je tipo to nova platforma, ki je lahko, ne, zaženeš. Kaj bi obnovili magari, preden zabredemo predaleč, kako je bilo včeraj? Kje smo bili, kaj smo počeli? Jaz sem skočila dol iz letala, šla domov na večerjo in direkt z glavo na nos, z nosom naprej v Alajo. Jaz sem tudi prišel s toče iz nevihte in direktno... Šel domov se obleko in šel v Alajo. No, jaz pa za čuda nisem bila v Alaji, sem bila v Savudriji na nekem rojstnem dnevu in pol me je malo zabediralo. Sem šla pol urce tako odspati, tam na enem kauču, ki smo imeli en hausič in nič, pol dalje na ATP. Je bila Jelena Rozga. Ne poznam enega komada. Ta Alaja pač prav nas ovna, ono, pač oni nam pobirajo plačo tam, kot pač se sajo. Nimam druge prispodobe, žal, ampak res, nas... Ej, Rimaniš, ti si pa nekam tiho. Kaj si pa ti delal včeraj? Jaz sem menil, da grem z enim kolegom ven in pol sem zaspal. Kaj bi mogel priti v Alajo? Ne, ne, ven tako na en drink lih. A to se da? Poklepetat, veš, s kolegom, ki se nisi videl dosti časa, ampak sem zaspal in se zbudil v polnoči, tako da. Ampak gleda spred je res nekaj v zraku, nekaj čudnega se dogaja. Kaos je. Vse prevzelo, kaos je kaos v zraku. Kaos je, ful je kaos. Leto se je karmično leto. Ti nisi bila 100 let samska, ti nisi bil, zdaj ste se poludili, kaj? Pač žuramo več, ampak manj stvari počnemo. Lani smo bili na barkicah, smo hodili na plaže, smo več stvari počeli. Zdaj ne moreš to delati, ker si šeka cel dan. kaj boš dan na plažu, na barko si? Zdaj smo bili na bazenu. Če si mislite, oj, oj, te samo žurajo, ali si mislite, oj, kje članke so iste kot mi. To me samo se ful zanima. Koment. V glavnem... Na Instagramu si lahko verifajan. Maš modro kljukco. Plačat ali ne plačat za njo? Nišan. 16 evrov na mesec je ful za to plačat. Mislim, kaj... To je kot da 2 Netflix akaunta. Dajmo da biti realni. Kljukica je zgubila vrednost kljukice. Ja. To ni več fora. Ja. Včasih kljukica ti nekaj dala, si bil oni top G, mislim, si frajer, si nekaj naredil, a zdaj si pač... Mi smo razmišljali za člani podcast, ja. Zato ker ti, ko s kljukico pišeš nekomu, on vidi notification. Ja.
To ne vem, to je res. Ja, in mi, ko pišemo lahko kakšnemu gostu, tipu Dončiću, bi nas videl naš mesec. Zdaj pač... Zdaj bo pišel, zdaj imajo vsi kljukice, ne vsi pišejo. Ja, ja, in vidiš, zdaj to zgubilo po meni. Ja, ja. Ne, ampak meni je najbolj smešno to, da pač si ljudje kupijo in pol dajo explanation na story, zakaj so si kupili. Pač kupi si in bodi tiho. A to, tega nisem vedel, da je explanation. Ja, jaz sem videla, da ne par ljudi. To je zdaj kao okay. Fora, da ti akaunt ne vzamejo, ja, ne zhekajo, kao da je bolj varno. Dositi. Ja. Dositi. Brez veze je... Jaz ne džadžam realno, če si kupiš kljukico, pač kupijo, jaz nisem na namenu. Zdaj ima vsaka una, ja. Midi influencerka, ja. Tipo slovenska, ima zdaj kljukico. To je zdaj full mark, jaz sem kekec meni. Točno to, ja, točno to. Niš proti nobenu. Išče validation. Moji člani imajo tudi tam, pa pač fucking smešno je. Pač smešno je. Pač jaz tekam, ne vem, naprimer Petra Parovel, ki pač je napisala, da je ful časa se trudila dobiti kljukico in je zdaj si jo kupila, ker pač je imela to možnost. Ona štekam, logično, mi je logično, ker bi jo lahko imela, plus da njen profil zavaruje še bolj pametno kot nekega z 2000 followerji. Ajde, ja, ajde. Na primer, njo razumem. Vso njeno trdo delo, vse njene slike, vsi njeni posti, vse, kar je pač zgradila tam, da bi šlo v nič, bi... Res pač, škoda. Zdaj ima vsak, zdaj je res. Ja, mislim, ja, vsak. Ja, ampak tako pač, neka taka oseba, mislim, zdaj ja. Si jo zasluži. Ja, ampak veš, kaj je bilo fora te kljukice, ne? Da je nekdo pri Instagramu ročno izbral, ja. Te pregleda in rekel, okej, ti si prava oseba. Ja, ja. Zdaj je problem, da to so začeli kupovati tako random ljudje in fora je so naredili za ene firme, so jih verifajali, so dali nek crazy statement, tipo, ne vem, mi sovražimo geje, Coca-Cola fake account, in njihove vedelnice so šle dol. Čekaj, in kaj, če so jo res to Coca-Cola napisala? Ja, ni bila, so pol, videli, so pol videli, da je fake account in zdaj dejansko tako full firm so že uničili s tem. Ja, fora je bilo temu, da naredijo to, veš zakaj? Zakaj je bilo to narejeno kljukice na Twitterju? Zato, ker je bilo dosti botov. Ja, ja. In s tem, ko ti daš svojo kartico, ne moreš ti imeti zdaj denari za 1000 botov, ki to je pol 16.000 evrov na mesec, ne? Tako da zdaj se ne splača niti več botat. Ja, okej, okay, ne, ampak zdaj, ki si ti uničil bote, si pa uničil vrh tudi. Kot si uničil to dno, te bote si uničil vrh. Sej kaj, folk mislim, je komu škodi, komu škodi? Mislim, če ima nekdo več kljukico, oni, ki ima kljukico, mu nič ne spremeni. V bistvu pol gre samo za ego. Ja, zdaj je ego. Ne, zdaj pač nima je več... Če kdo, ki misli, da je pač to fuljako, ne razumem. Ja, sigurno misli, kdo to je. Mislim, fora na... Vsi mislijo, da so zdaj jaki, ampak vsi globoko v sebi vejo, da... A meni se zdi to ful plačevat toliko na mesec. Veš, kaj je bilo? Pri Instagramu, jaz sem se tudi prijavil, rabiš ti med določeno število člankov in pojavov v medijih. Ja, ja. Ja, da oni rečejo, kaj ti se leži v seba. Jaz sem lani poslal 65 člankov, mam jaz iskana iz naše televizije, iz tujih televizij. Se je hotel biti verifajan. Jaz sem imel članek iz Hollywood Reporterja. Vse to sem poslal in so mi še vedno zavrnili. Ja. Kaj so rekli? Da, to je you are still a nobody. So rekli, ne, hvala, nisi dovolj. Ne, zdaj kljukica v bistvu ni samo to, da to pravi človek. Evo, ja, ne pomeni več, ja, da, je da, nek, da je nek... In kaj, če nimaš kljukice? Si kljukec. Če nimaš kljukice, si kljukec. Si pač, ne vem, malo je. Član. Si manj vreden. Član. Mislim, je zdaj to uno, new cool, da zdaj nimaš kljukice. Na primer, na najin skupen profil se še ne bi toliko branila te kljukice. Ja. Na mojega je, na primer, ne bi dalo lajfu. Ja, okay, ja. Kaj če naredimo mi zdaj Alje glavine in damo kljukico gor? Ne. Še slike repostamo. In naredimo off link. Danes smo se pogovarjali z nekom, koliko bi mogla računati za off. Dosti. Dosti. Ja, ne vem. Mislim, fora je temu, da bi po moje nekdo se subscribal, da bi dala joške, to bi vrtno hoteli. Jaz bi počakal, da prije narediti z ston. Mislim, je toliko meni, malo sem realno, vredna. Sorry, če bi mi, jaz bi se subscribe mi dali točno tle sliko. Ne, okej. Koliko bi računala? Joke aside, ne bi naredila OnlyFans. Okej, okay, če bi slučajno. Kaj zmen? Za subscription, na mesec. Ma subscription je, bi dal na tvoje mesto 49 evrov. Ja, nekdo mi je rekel 3. Isto sem razmišljala, jaz bi ti dala 50. 50, okej. Okay. Jaki vas bi, folk bi zanimalo. Fac. Ampak 50 ja, na mesec. Zanimalo folk. Ja. Je to lahko samo subscription ali tudi poslika? Pol lahko poste prodajaš. Si misliš, čez par let, mislim, čez par let, čez 10 let, pa če slike ostanejo na internetu, ne? In kaj, pa cak, folk bi daleko, ko je imela lepe joške, pizda. Tvoj otrok vidi to. Gan. In? Lej. Rekol, lej, komu hudimo? Ne, bolje je problem, če vidijo kolegi od tvojega otroka. Ja, to je hujše. Ma. Ma. Bi imeli punco, ki ima OnlyFans, zdaj pa realno, no? Toliko, ki govorite o temu. Odvisno, fuck, ne vem, stari. Tipo, če je bila to jaz. Ne, hvala. Če bi imela OnlyFans, Alja, in da pokaže joške samo. Kot pač fanti ne marajo, pa punc, ki v bistvu preveč žurajo, ne, isto velja za to. Dobro, to je zdaj tako zelo sebično, ampak moja punca je moja.
Ne gledaj, ne tikaj, moja. Ja, ne gledam, si to, tikam, to hoćem reći. Pa dobro, šera je malo za Stalina, čest tak. Nabavi si svoje, nabavi si svoje. Svoja punca. Kaj... Jure, boš mjeg da je še kažno punca? Ti mislim, plan po moje, ma. Maš plan? Kaj pa je ni to, če moš kažno punca? Ne, prej smo se pogovarjali off camera, ko te še ni bilo. Jure je rekel, da je raj v zvezi kot samski. Nisem tega rekel, kaj sem to rekel? Uh-huh. Jaz tudi, Jure. Ne, mene na tak način kot ti. Ne, Jure je rekel, lej, lepo je malo cigo migo okoli, ampak dosti je rajši imel eno punco, super, zlato, dobro. Ja, to. Ti pravim, da so relationship people in so non-relationship people. Ma jaz ne vem, če sem relationship. Jaz sem relationship person. Plus jaz ne morem kar tako iti z nekom, jaz, mene ljudje odvračajo. Ti? Vedoma, jaz, ko rečem, da ne rabim biti v zvezi, to ne pomeni, da grem z vsakim, ki mi pride pred nos. Ja, daleč od tega. Ti, kaj če si z nekom full časa v zvezi? In te on ful zboljša, tako res ti pomaga, da rataš boljše v sebe, res tako ful boljši. In pol ti unega pustiš. Je to cool, ni to cool. Kaj ćeš cool biti z nekom, ki pa samo da si? Ja, ma ne, jaz zdaj sem s tabo v zvezi, ti pomagam, ti rataš boljše v sebe, in pol ti me ne pustiš. Kaj recimo, da, recimo, cool, eno tako storijo, tako recimo, ne storijo. A ponavadi ne končaš lik zaradi tega, kaj pa je razlog, da končaš? Ja, ma, naprimer, veš, zdaj nekdo, ne, sem zdaj jaz punco. Veš, jaz še kaj, dobim centimeter, dva zrastem, se nabijem in vse, in pol pač me opustim, ker sem uno, grem na boljše. Naprimer. Veš, kaj bi opustil, da greš na boljše? Verjetno je nek drug razlog, da končaš. Karikiram, se spodobi tako partnerja opustiti, če ti pomagaš. Kako, zakaj to ne obstaja? Ne? Ja, obstaja. Ja, sem že zližil z enih par primerov. Ja, pa je, ker ti s tem, ko zrasteš, se spremeniš, kar pomeni, da nisi več ista oseba, s katero si šel na začetku, preden si odrastel. To pomeni, da ta človek tebi pač več ne paše in ti paše nek drug nov. Ne pomeni, da zdaj boljši ali karkoli, ampak tebi bolj, ki ti bo tebi boljše ležal. No, in ti pravi, meni se to zdi malo cigansko, da ti tvoj partner pomaga zrasti. Pa jaz dvojim, da to kdo naredi za nalaščenje. Meni sploh pa, zakaj bi pustil eno osebo, ki ma tudi ne za nalaš, tudi če ne narediš, ne za nalaš. Veš, uno... Ja, ma v redu, ko da se... Mislim, pač ne razumem. Je tak, je tak. Ful... Kaj pa recimo, da recimo imaš raka in ti je ta oseba s tabo 10 let, ker je, si imel raka in potem jo pustiš, ko preboliš raka, kaj si prasec? Ja, to vprašam, slišal za en primer. Ne, recimo, kaj misliš, da ali si z njim, zato si mu dolžan biti z njim? Ja, vidiš to, se po... Jaz mislim, da si to ne dolžen? Ne, nisi dolžen nič. Nisi? Ne. Ja, nisi dolžen nič nobenemu razen sebi. Ja. Tako da je totalno okej. Okay. Mislim, jaz bi se počutil malo krivega. Ja, se počutiš krivega, pa to preboliš. Ja, pa to s tem moraš pač živeti, ne moraš se počutiti krivo, ker si naredil nekaj boljšega za te in za ono osebo. Se predstavljaš, da recimo ta primer, ki si ga dal in ostanete skupaj in pol ti čez čas začneš pač to osebo, recimo punca izboljša fanta, ona, ker se je spremenil in je začne se obnašati in neha dajati isto, kot je prej in ona ga počasi začne čez čas ne marati več. Podzavestno se goji neka jeza, neki nasprotovanje, razumeš? In kaj boš s tem? Ja, pa samo slabše nastane pol verjetno čez čas. Rajši postanejo pač zamire, ne? One, ja, veš, pol... točno to, te zamire in pol ne moreš več s tem živeti. Rajši končaš, ko imaš pač možnost, da odrežeš lepo na čisto, kot pa da škodiš sebi in tej osebi na dolgi rok. In pol posledično pustiš tudi posledice za naprej. Preden imaš otroka, recimo, ne? Mislim, ja. To bi bilo dobro, da prej rešiš, ne? Ok, ne. Po mojem pač boli v trenutku, pač te pusti neka oseba, ki veš, da si ful dal in pač ni bilo nekega razloga, da končate, ampak pač greš naprej, kaj bo že neko drugo osebo izboljšal. Ali boš najdu nekoga, ki boš tebe izboljšal. Sem se pogovarjal z enim kolegom in to je bilo tudi grozno, veš, da zdaj bi jaz nekoga izboljšal, pomagal v težkih cajtih in pol te pusti. Mislim, kaj to pomeni, da si jo izboljšal? Kdo si ti? Ja. Ja, ne, veš, mislim, kaj pomeni to izboljšal? Ajde, kako si ti izboljšal zdaj tvojo punco do zdaj, recimo? A ne, v smislu je primer. Ne vem, moja punca je bila ful tako v svojem comfort zonu. In zaradi mene gremo tam, gremo prova to, gremo uno to in zdaj je ful bolj odprta za nove stvari. To je ena ta... Ja, v redu, ona pač če čuti, da bi te pustila... Stvar, ja, sej, ja. Z dneva, ja. Ni da je ona šla s tabo, ti me izboljšam, pol jaz grem. Ja, ampak
Ne, ok, karikiram. Nekdo, bizaren primer, najbolj klasičen. Nekdo je debel. Yeah. In zmotiviraš ti svojega partnerja, da gre v pač fitness, trenira, je boljši in mu pomagaš in vem, mu tudi kaj skuhaš, veš. Si z njim na tem journey v 24/7. In pol reče, ok, čau. Ne pozabimo na to prvo pravilo, da ponavadi se zaljubiš v osebo, kako se obnaša do tebe, kako govori, kako ne, razmišlja. Ne, cel paket se zaljubiš. Ja, vredno. Je, to je tudi del, itak, ker to je prva stvar, pač, ki jo vidiš, ja, in te pritegne, ne. Ampak, ko mine toliko in toliko let, ni da se boš tudi zdaj spremenil v roku 2 tednov, 3 mesecev, recimo. To rabi leta in leta in leta. To je pač oseba, s katero si ti preživel toliko časa, da ni več taka stvar, ta velika zunanjost, razumeš? Ko si star, ti greš nekom zdaj, ok, in si lep in mlad, oba sta lep in mlad, in potem se postaraš in postaneš grd, siv in zmečkan, in kaj, ker sta oba dva, ti vidiš njega kot grdega, sivega in zmečkanega, in on tebe, kaj bo šel narazen, ali kaj, Madej? Jaz to nekome čakam, da bom bil star, da vidim tako, če jaz, se vidiš kot starega, ali... Jaz nekome čakam, da bi bil star, ker pol umreš. Jaz kome čakam, da bom stara, ker bom imela družine poročena že v prihodnosti, ne rabim, da to vsega tega skozi zdaj. Sijo? Ti pa, če... v bistvu samo hočeš biti poročena z družino. Kaj pa, če ne boš? Bom sabo poročila. S kom? Sama sabo. Mislim, da bi zdržala skupaj. Sem bila en teden, zdaj sama sabo sem imela najboljši dopust v mojem lajfu. Čekaj, kdaj imaš pa plan ti? No, ajde, da vidimo, kdaj imaš plan imeti družino in otroke? Ko sem bila mlajša. Članka, imaš 22 let. Ko si, veš, ko začneš razmišljati o temu, ne, moj cilj je bil vedno tako pri 28. prvi otrok. Ampak... Jure, bi mogel imeti 3 leta nazaj ga že. Ampak zdaj, ko vidim... recimo, da starejši starši, ki so, ti lahko toliko več znanja podajo in te tako boljše se ti pol razviješ kot mlajši starši, ki pač nimajo izkušen in nekako skupaj odraščaš, ne? In sem, sej... Pri kolikih te je imela tvoja mama? 34. Uf. In ni nič narobe s tem, da imaš ti otroka pri mlajših ali pa pri starejših, ampak zdaj, ko odraščam, vidim, da nek... koliko več stvari lahko ti svojemu otroku podaš, če imaš ga kasneje, kot če ga imaš prej, ko se še ti učiš in delaš napake. Se vrtno, ja. Jaz sem zdaj rekla, da še 2 leti si dam, da se zdivjam, kolikor hočem, in pol pri 25 se zresne in začnemo iskati moža. Ok. In dokdaj hočeš pol... V idealnem svetu. Daj čez 2 leti datum. Te bo Jure čakal. 15. novembra 2025. Ne, se hecam, ampak pač jaz sem tudi vedno si predstavljala, da bi okay, mlada imela do 25. se divjaš in kaj pomeni? 26 že otrok? Divjam, pač tako, da sem na free, okay. Da ne razmišljam. 27 že otrok. Jaz mislim, da ti po ljubezen in to nimaš te izbire. Pač. Ja, itak da ne, pač tudi zdaj so ful drugačni čas. Jaz tudi, na primer, tebe si ne predstavljam zdaj, da bi tle imel enega otroka zraven. Jaz sem povedal, bil ful dobro oče. Ja, ma ne zdaj. Ja, ne, ja, ne mislim ja. Pač tako. Nisem še tam. Moja sestrična... Enih 5 let ti še dam. Sigurno, ja. Ja, moj pri 35 me odkot, že za 0 leto, torej. V redu, si fanti je starejši, ne? Ja. Moja sestrična, na primer, ki pač gremo da žurat skupaj ali pa se pač družimo, jaz jo imam... Eva. Ja, jaz jo imam za isto starost, ko jaz ne vidim, da bi ona zdaj imela otroke. Škaj mislim, mi je bilo fučko. Čeprav edino, vidiš ajde, moški imamo malo več časa, ja. Edino to je, ne? Vidiš pri mene z otrokom ali njo? Tebe ne vem. Ma ti nisi še za otroka. Ej, drugače mi je vedeževala ena punca tam za vikend in je rekla, da imela fantka punčko. In sem rekla, top, tako kot sem si želela. Kaj, 3 otroke si želela? Kaj ti pa povedala, s katerim fantom boš imela? Ej, je rekla, da ni še v mojem lajfu. Ni to rekla. Ni kaj ti je rekla? Ne, samo otroke smo napovedali. Samo otroke. Okay. Kaj, s kavo, kako ti je? Ne, z neko verižico. In kaj si prašila, samo za otroke? Samo to je napovedala, ja, samo otroke. Okay. Ni ta vedeževal, kaj je na punca tam. Zdaj, ki praviš v familiji, sem lih gledal en video, mi je bilo tako hecno vprašanje. Zdaj, ti imaš ženo. Jure, ti imaš moža, imaš okay. Moža. Se ločiš. Uh-huh. In imaš otroke tudi, ne? Da daš na pol. Ja. Dobiš novega partnerja, uh-huh. Ne? In pol se tvoj otrok in njen otrok se zaljubijo. Pustiš njim ljubezen, ali rečeš, ok, stari, zdaj fuka novo mamo, ti ne smeš metle, zdaj ste sister, ne bomo, zdaj vsi bili familija. Pustiš z njim ljubezen, ker ti si star in moraš privoščiti s tvojim otrokom možnost. Si malo je weird. Ampak, ja. Ja, ma komu zdaj, če to ljubezen tvojega življenja in pol se una dva tudi ljubezen njihovega življenja, odstopiš ti, ali rečeš klinac, najdi si drugo.
Pa, ja, ja. Pa moje to se ful redko zgodi. Ja. Ampak so bili primeri, žal pol čita, če pa naredi storije. A v redu, po mojem pustiš pač. Jaz bi pustil. Pustil, jaz bi pustil. Sej po mojem, okej, okay, ti se ločiš verjetno takrat na neka zamerama po par let. Sej pa itak tam zveza teh mladih, step sisterjev se konča, ker so mladi, ker so mladi in se pač godi dosti. Pride in razide dosti zvez in pol greš ti z njim. Ja, mislim, gledal sem en video, ki sta dejansko tako, step, mama in tata bili skupaj in brat in sestra tudi. Kaj na pornhub.com slučajno? Ne, ne. Ma kaj to je res? Ne, ne. Ti poveš TLC videi in to in pač so živeli vsi skupaj. So bili familija, cute. Mama, tata, ded in... Malo je čudno, no, ko tako poveš. Ja, se je zato in pol sem razmišljal, kaj jaz bi pustil ali bi rekel sin, dej sin. Ja, ne vem, ki po mojem, če se dajo tako skupaj in sta dva otroka, po mojem zadnja stvar, ki pomisli še na to. Po mojem res te, da se to zgodilo. That's what he said. Kaj ni res? Jaz sem se skupil, ki misli. Ja, v redu. Pa če tam govoriš in mikrofon. Sorry. Ne vem, če veste, ampak jaz sem imela eno najboljšo prijateljico v srednji in potem je moj brat začel hodi z njo in potem smo mi dve nekako prekinile prijateljstvo. Ampak v redu, zdaj smo cool, ni nobenih zamer več. Tudi takrat je bilo pač malo tako, smo se rašli. No, in zdaj, moj brat mi spet začel za eno kolegico govoriti in jaz sem ono pač... Koga? Če imaš hude kolegice? Lahko to čekaj, blipaš, prosim, hvala. Čekaj, ima, kaj nima fanta? Ja, ima fanta. In on meni, o, Alja, dej, kdaj bo ona končala s fantom, da je povem na dejt? Jaz, Jan, či... In ona me je zadnjič hotela prepričevati, da pač zakaj... Mislim, daleč tega, da bi šla z Janom, to pravi. Ampak, da me je hotela prepričevati, da zakaj mi je to tako čudno? Kaj da? Da pač moja najboljša prijateljica hodi z mojim bratom. A ja. Pa, če se štekajo... Ja, ampak ne vem, veš, jaz imam najboljša prijateljica. To je najjače, da imaš starejšo sestro, ti vozi dobre kolegice. To je res, najjače, stari. Jače je, da imaš starejšega brata in ti vozi hude tipe. Ja, odvisno tako. Za koga. Ampak, čin na primer, ker jaz vem, da naprimer, njega ne bi motlo, če bi bila jaz z njegovim kolegom. On bi bil vesel, ampak mene je, ne vem, je... Ne bi bil vesel, da bo kolega, ce pa sestro. Ker punce smo tako, da si vse povemo. Naprimer, najboljše, da jaz vse povem Bili. Kako je bilo včeraj pjesa tvoja sestra? Jebim ti. Joj. Tvoj brat bili. Ne bi bil vesel, da hodiš z mojim kolegom. Ja, on je tako rekel. Laže. To sta, da ti rečeš, da lahko. Ja. Že on bi ti pustil. In tako ne vede, da boš bila z mlajšim toliko. Pač, ne vem, kaj sem bila nefer, da se nisem pol več dobro razumela s to punco, ki je začela hoditi z mojim bratom. Potem, ma ne vem, iskreno ne vem, kaj ste imeli, ampak zakaj pa? Ja, mi se ni nič narobe. Pač mi ni bilo prijetno biti z njo... Oboje, ja, to se uničijo... Medtem, ko ona si pač pove vse z mojim bratom. Se uniči neka vez, ja. Ja, ki svoje najboljši kolegice, valjda greš pove tudi, kaj se dogaja s tipom in pol nočem slišati mojemu bratu. Ja, ne vem. Pa, sploh pa, ja, sej to, ona da bi meni o mojem bratu govorila, pač ne, hvala je v redu. Kaj je dober, kaj je dobro to. Sej to, niti ne moreš takih pogovorov imeti. Zdaj smo bili, za vikend smo se pogovarjali, tam smo bili na pijači in so nas vprašali dva fanta, mene in eno kolegico, ki smo zdaj samske, in kao, kaj dejtate, na, in potem smo začeli nekaj razlagati. In potem smo bili, dej, kaj vi punce si res vse detalje poveste o tipu. In pač, realno. Ja, v sebe, jo. Ampak zakaj? Dejansko, pač danes naš FaceTime zjutraj. Je zabavno, da kaj se ne smiješ sam, da se smiješ skupaj. Ja, meni je malo tako spoštljivo, ne moš vse vse razlagati. Ma ženske si pa vse povejo, je bi ga. Ni od tega spoštovanja svojega tipa. Ni nespoštljivo, nič. Razumeš? Ma ja, mislim... Kakšne stvari, ki niso za deliti, se pač ne delijo, ampak pač... Ne, vem. Ja, ma vi si poveste vse. Če veste, če je v levo, v desto, gor, dol, vse veste. Bili, lej, jaz sem šel, moja punca ima najboljši kolegico, veš, vem, da ve vse, in pol mi gremo na drink. Jaz ne moram njo gledati in tako, žena ve vse. Saj daj. Ja, ampak to imaš pol ti težavo, da to razmišljaš o temu. O, ma, se vse zdravi nekoga in veš, ta ženska ve vse. To vse do zdaj kolegice, od vseh punci, zdaj uno... Pizda, ona ve vse, kaj vse ve. In to je malo nespoštovanje, stari. Ko imaš fanta, ponavadi poveš manj informacij, kot takrat, ko imaš hukape in dejtaš. To razumljivo. Ja. Ampak za fanta ne greš govoriti stvari. Ja ti pravim, da ko imaš fanta, poveš manj. Ko imaš hukap, poveš levo, desno, gor, dol, zvito. Ampak ko imaš fanta, ponavadi to ne poveš nič. Moja bivša je imela ene dve kolegice, so imele tipe in so povedala te, kot moji pač, bivši, ne? Jaz sem vedel vse o njihovih tipih, kdo je dober, kdo ni dober, kaj jim dela, kaj ne dela. In to je bilo meni ono, okej, ne vem. Zakaj pa ona cool. Tebi se povedala? Ker pač je mogla nekomu povedala. Ker je rabla gej prijatelja.
Realno, jaz redano punci ne znam kaj povedat. A si meni na začetku, jaz si, naprimer, tako s temi kolegicami iz osnovne šole, takih stvari nisem povedala, ampak tako zdaj vedno več imam neko družbo, ki si pač se povejo in mi je postalo tako normalno. To je tudi, ne vem. Pač je zabavno, ne vem, je zabavno. Ja, pul je zabavno, res. Da zjutraj najjači je morning debrief. Mm. Danes zjutraj sem bila še pijana. No, review potek mi. Ja, sem klica la post-game interview. Ne, ampak je zabavno, ki si poveš, kaj je bilo vse prejšnji večer na žurki. Še, zjutraj kličeš še na pol pijan, ponovadi se sicer zbudimo v isti postelji vse tri in imamo tako debrief, ker pač spimo skupaj. Biti tudi en dan. Včeraj smo se tudi v isti postelji vse biti tri tudi zbudili. En dan. Kaj se zbudi v isti, postelji? No, ok, imamo morning debrief in to je najjača stvar, da si poveš vsak detalj, kje si bil, kaj si počel, kam si šel, s kom si bil. To je tako zabavno, da vi to sploh ne razumete. Sej zato nam je funčeno, ki se nam vi ne javljate zjutraj, ko vas kličemo. Ja. Ti si včeraj klical ob treh zjutraj, sem sral. In ej, v FaceTime, Alja, what? Shout out, ene male... Male, ne, to je grdo rečeno tako. Mlajše. Ki so me pozdravili kao čika, zanana, in potem so začeli govoriti, da furadi poslušajo člani podcast. Tako da grem danes in so rekli, da kliči jih. In sem klicala najprej Bili, potem sem klicala v skupino in potem sem klicala Jureta in samo on se mi je javil. In ti mi samo obrne telefon na neko punco, nazaj na se in mi prekine. Okej, fair. Ja, da ti je povedal situacijo, le, jaz sem tle, ne motiš čov. Kako je zgledala? Ma, svetlejše lase. Aha. Koliko jih je bilo včeraj? Kaj? Punc. Mec, dosti, samo jaz sem se pač pogovarjal, ne? V glavnem sami fejmi čitle, ne? Kdo bi rekli, da ima v današnji generaciji, sem videl debato, da je tako slaven kot Michael Jackson v starih cajtih? Veš, njega so vsi pozna, v cel svet vedu. Kdo je zdaj ful znan tako? Donald Trump. Nema veš Trump. Kaj on je veš uno v Afriki slaven, veš uno... Slaven. Justin Bieber. Jaz sem zdiral Messi in Bieber. In Ronaldo. Ja, Ronaldo. In po moje lahko najbliže pride fuzboleri. Noben drugi je. Mm. Ja. Ne, ker fuzbol se ne igra po cel... Ne, ker prej poznaš ja, Ameriki, nekoga iz nogometa, ponavadi, če ne poznaš muzikanto. Še gaš? Kaj pa glasbena skupina, kažna? Ja, One Direction. Ma ne te... Ma to niso toliko, to veš? To ni to. To ne poslušajo vse generacije. Res. Ma veš, sprok da je, ne vem, moja nona ni pull live poslušala Bieberja, ma reče Justin Bieber, a ja, to oni je NN pevec, ne? Da rečeš moja nona in ne ve, kde je Justin Bieber. A fiks je čula. Ma ni, šuna, ne da reče, sem čula. Ne, ma prav, vsi bojo vedli prej, kdo je Messi, recimo, kot pa Justin Bieber. Da, moja nona ne bo vedla, da je Messi, kdo je Justin Bieber, po mojem. Ampak, Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ja, to je en res tak, kdo misliš, da je? Toliko slaven, da ga vsi poznajo. Mene je bilo poznajo. Strah Michael Jacksona, ker je bil tako spremenjen. Kaj je bil črn? Bel je bil na koncu. Ko je bil črn, je bil hud. On je baje ful neke otroke vozil. Ja, čeprav baje ni hotel nič slabega, baje, ne? Da jih je imel oni svoj Neverland. Ne, ja. Ko je že Neverland? No, no. Nek kamp so se ga pol obtožili, da je bil ne vem kakšen, da je delal neke stvari, samo baje, da ne vem, to ne vem, kaj se je pol zgodilo. No, koga bi rekli, da je? Ja, Ronaldo ta. Ja. Ronaldo? O, jaz sem bila v Grčiji in je bil en ful mu podoben in sem ga tako vprašala, ej, ma ti reče, kdaj kdo, da zgledaš ko Ronaldo in mu je ego zrastu do sem. Džabe, da zgledaš, če nimaš toliko denarja. Jaz bi rekel, da zdaj, da po celem svetu, kaj koga poznajo? Gremo razmišljati, koga poznajo v Afriki, na Madagaskarju, da rečeš. Ja, ampak veš kaj, tipo, te nogometaše, celo Amerika, oni ne spremljajo nogometa, ne? Ja. To en pol sveta odklopiš. A misliš, da... Mislim, čuli so to Georgino. Zdaj so ja, slišali, Georgino ne vejo se. Ja, okej, ima ki je bila ta serija, pa se ful govorilo o njih dojeli. Jaz ne vem, da je Georgino. Sorry. Georgina je žena od... Ne, zaročenka. Ali od Mesija? Od Ronaldo ta Mesija? Od Ronaldo ta. Okej, kdo bi rekel, da je? Jaz, okej, nisem vedel, prosim, jaz sem to ful razložirat. Ne za osebo, ampak po moje Coca-Cola je najbolj slavna na celem svetu. Coca-Cola je povsod, ja. Ampak kod osebe pa ne vem. Ampak najbolj slavna stvar po celem svetu. Dobro, ne, vsak eno reče, ti rečeš kaj, Cristiano Ronaldo, ti? Kim K. Ti? Messi. Ne, Ronaldo. Po mojem prej Ronaldo. Mm. A ne, Messi. Messi, veš. Kakšen Mike Tyson, da ga znajo poznati tudi ljudje. Mm. Misliš, da ja? Ja. Sploh ne vem, kaj to dela. Kaj to dela bokser? A ja. Njega so viš, pač recimo že jaz nisem vedela, kdo je. Ne? Okej, okay, je to, da ga ne poznaš, evo, naprimer Tysona, kot zdaj bili, da si nerazgledan ali pač ne poznaš? Pač ne poznaš.
Mogoče, veš ti, kdo je Kristjana Mampur? No. Neki za make-up. Ne, to je ena izmed najbolj znanih dizajnerka. Novinark, najbolj uspešnih novinark na svetu. Kaj to pomeni? Da nisi razgledana, da se ti zanimaš? Ja, dobro. No, vidiš, ne, to pomeni, da pač nisi v tem svetu. Veš kaj mislim, vsak ima svoj žanar in stvari, ki se jih zanima za njih. Eni se pa za eno, drugi se za drugo. Ni, ne pomeni, da ampak nisi razgledana. Ampak vse, da bi slišal, veš ono? Ja, slišala sem Mike Tyson, sam nisem asocirala pa z nečim. Ne, se zato žudiram, pač je to vse, da slišiš, da si vse malo razgledan, ali to pač ne veš. Ne veš. Ma v redu, bokser ali pa, sem zdaj, prej bokser je nekdo pozna ko novinarja. Kaj pa ta novinar, kaj je naredila? Po moje so kakšni igralci znani, filmski, to sem zdaj se spomnil. Tom Cruise. Tom Cruise. Beret. Ne, un, Tom ta star. De Niro. Ne, je, ne. Ki je poročen... Morgan Freeman. Ja, njega tudi pomeni poznam. Ne, on ta starta kao najlepši moški na svetu. George Clooney. Hvala. George Clooney. On je bil včasih, po moje. Ja. Veš, ono, Marilyn Monroe. Marilyn Monroe poznajo ful po celem svetu, po mojem. Misliš, da je? Ja. A po moje DiCaprio ta tudi, veš. A? Po moje DiCaprio ta tudi. Ja, Titanic. Zdaj bojo Margot Robbie vsi poznali s to Barbie, ki je vse posod. Gremo gledati Barbie vsi. Ne ga spoilat. Ne bom. Jaz ga grem ampak gledat, lahko bojem, spoilat. Da mi ni bil všeč. Lahko tudi jaz če grem gledati. Si gledala in Oppenheimer, ja? Ne še. Grem gledati te den. Ah, sem gledala review od Gaje Hribernik na Oppenheimer in je rekla, da prvo ni štekala in da pol je bil ful dober druga polovica filma, ampak da to je film, ki ga moraš iti pogledati dvakrat. Prvič, ker malo ne razumeš in drugič, ker boš razumel vse boljše. Meni je ena reka, da je ful ljudi omenjenih notri, ki in da pač moraš res biti skoncentriran, da slediš in verjetno pomaga, če malo bolj poznaš zgodbo. Čekaj, ma se gre za, kaj za unijo? Atomsko bombo, ne? Za... Moja mama je šla gledati, pa ni toliko na tekočem je rekla ful dober film. Red, mogoče ti je to rekla na... Sladen razgled. Sigeta. Če je film všeč moje mami, jaz vem, da ja, dobro film. Ja, ne, jaz bi šla gledati drugače. Sam 3 ure mi je malo močna. Moram mi tres v kino, ki doma, po mojem, ne presedim čez. Ja, na, doma bo na TikToku šel mes. Ki ne bo zanimiva ena scena. Ne, jaz smel še eno, da vas prašam lik danes, ki imamo pupet le. Ena moja kolegica dela make-up. Ne pa, prav make-up, artijska prejašnja in te naredi make-up. Ampak dela uno že malo ekstra make-up. Okay. Vem, kjero misliš, po mojem. Ne vem. V glavnem, in ona se ful hvali, kako ona dobro dela make-up. Vse make-up rata ful lep. Ampak zdaj en dan objavlja sliko... Kaj je to kolegica, če jo upravljaš? Bivša kolegica. Aha, okay. Sam da smo to razčistili. Kaj, spravljam, se je skregal. Sam da smo to razčistili. Ne. Smo cool, samo veš ono. A ja si se skregal. Ma ti se z nobenim ne skregaš, nima nič. Nismo kaj je to? Se skregali. Samo nismo več v stikih. Kako to? Mogoče, okej, okay, dej, me čakaj, zanima, kaj hoče povedati. V glavni objavila je sliko, prej in potem. To ni bil dober make-up. To je bila druga ženska. Moješ, kaj meni druga ženska? Druge ličnice, drugi nos, druge obrvi, druge oči. To je bila druga ženska. In da se ti s tem hvališ, meni je bilo to, ja, to lih ni dober make-up. To je odvisno, kakšen make-up ti všeč. In ti kot moški, ki se nema nobenega razumevanja v temu, nimaš kaj za vtikati v to. Zato sem rekel, da bom prašal tle, ko imam 2 pupe. Ki ko jaz pogledam make-up na moji punci, ona že koliko je lepa, ko ima make-up, to lepoto še malo poudari. Ampak vedno vidiš, da to je ista ženska. Ja. Iste ličnice, isti nos, isto ima vse. A v redu, slika je spet neki drugega. Ne, ali ja, ne, veš, vidiš ja, prej ja, okay. In pol. Pač, v redu, vse kdaj paši, ne vem, meni je glupo, zato je okay, na sliki mogoče zgleda v redu, ma to v živo nikoli ne zgleda v redu. Tako močen make-up. In ne vem, kaj da ti rečem na to. Pač nekaterim paše se toliko namazati. Vsak ima neke svoje ampak, insecurities, ki hoče prikriti. Ne ampak, samo zakaj? To, ampak to je form of art. Tipo, kot ja. Slikari rišejo na platna, pač make-up artisti rišejo na pač platno canvas, ki je tvoj obraz in njim je to lepo in ja, užitek ja, to, delati. Ok, to drugo. Ampak da si narediš ti tak make-up, da te človek brez ne prepozna, zaid ven, pecat. Okay. To je catfish. Ja, sej to in to ne razumem, zakaj se prodaš kot čisto nekaj drugega. Vi si ne tlačite papirje v hlače, ko greste ven. Bili nikoli v lajfu za nobenega nisem slišal, what? Si imela tak primer, da ko si primla tipa, si vzela papirje ven, prej si prišla do tiča, ali kaj? V redu, imamo enega kolega, ki je to delal. Pač tako, za kakšno sliko. Samo kaj, dejansko, dejansko, ja, ima moški, ki je gej, verjetno. Kaj? Gej, verjetno. Ne, pač tako, nekaj smo snemali in je, za foro. Aha. To je res. Ma kaj to ženske pogledate drugače? Ne.
Ne. Ker se ti meni zdi, da ne. Kaj? Čeprav bolj posumljamo, glede na višino, pa kar, kako se obnaša, karakter. Kakšni so vaši metrik za to videti? A nič, tako, feeling. Ja. Vibe. Ja. Oh. Vibe. In kako drugače... ponavadi? Kako ponavadi? Kaj pa? Dobro ceni. Kako vidiš? Kako ceniš? Kaj? Vibe, dobesedno, pač kako se obnaša. Ok, Maš Jure, big dick energy, Jure, jaz... pa ne. Pa dva nima tam, je žal. Toliko, ko se hvalita en sami sebe. Pižda. Je bilo vprašanje, prosim spomnim. Kaj, ma, kaj je... Smo, ja, ma nisem rekel... Ne, nisem rekel, zate, ja, nisem rekel je... velikost. Sem rekel seks, verjetno. Ne, vprašanje je bilo tipo tvoj najljubši del telesa, nekaj takega. In Rimanič rekel, oziroma, kaj ti je najboljše na sebi? Lulek. To si ti odgovoril. Na meni? Za ne, za njega na njemu? Si to odgovoril. On je dobrega, ma, kaj? Kaj mislite, da size matters? Vi povejte. Jaz pravim, če si prišel zraven, si že zmagal. Odvisno je, če zna uporabljati. Jaz se zanima, ni to vprašanje. Ja, no, ampak to je moj odgovor. Ok. Ok, akor, gremo dalje. Ne, ne ma, ma vidiš, vidi, mora, ja, ja, malo ja. Malo ja. Ja. Mislim, mora biti tip dovolj samozavesten, pač, da je, ne, veš pojem na koncu samozavesten. Ne, moramo ma se, iti se dobro. Vidi, se vidi, ko, ko imaš petardo, se vidi, da je boljše, ko je tako. Ja, ne vem. Ne petardo. Ja še zgledam. Pa. Ne, se, se vidi na punci, ko uživa, da je nehaj. Ja, pa v redu, pač se ti nima, ne moreš imeti oboje, da si videl, kako zgleda, ko pač nimaš. Ne, ne vem, ali ja, povej mi kaj. Ja, pač... Vem, a te, ko da notri, ko se zbriše na smeh iz obraza. Alja, čaki, čaki, ti lahko imaš veš uno... Je gledal, gledal svojo punco, zelik ima velike ganje. Čaki. In bolj je probonic, vidu da je bolj uživala. Alja, imaš good, good dick in imaš excellent dick. In na svoj kašen krat good dick day vidim, ok, je v redu, ampak... Mi bomo cancer, mi bomo cancer. Imaš excellent dick, vidiš, ok, to je the shit. Ne, it's not the size, it's the motion of the ocean. Grave ste. Sej to sem rekla, če znaš uporabljati. Moje, nisi rekla motion of the ocean. Okay. Kako smo iz make-upa na to zašli? Ja ne, ki pač stari, da greš tem pecat, to ja, je malo tko. Ja, po mojem to pač je malo tko, no. Sam štekam redu, art, štekam umetno, v redu, ampak štekam. Kaj pa pač nek fant, ki se ti dela visokega na Instagramu in popreš vanin je nizak? Ma kaj, kako se lahko delaš visokega na Instagramu? To mi se zanima, ja. Zdraven majhnih vrat. Kaj, ja, pač ti čaki, kaj, visoki fanti, jel ne? Ja. To bi še jaz rekel, ja, Jure. Meni je vseeno, ki sem tako majhna, da so vsi višji ja. od mene. Dobro, sorry. Ja. Ma, okay, zdaj, oni fant, ki je bil s tabo, ni bil tako velik. Je bil kot ti velik, kot ti. Ok, ma ne. Ti... Ne, bi veči. Ja. Aj, bogače, jaz ti ne si rekla, tega. Da ti ni važno. Bi rajši višega, kot sem jaz, ali višega, kot je Jure zase? Višega, kot je Jure. Ja, no vidiš, polje ima veze. Ampak se mi zdi, to je že malo smešno, tipo biljen Jure. Da je to prevelika ja. višinska razlika. Pač, ma. Meni vedno gleda te pare tako, ko jih vidi, ko se ljubčkajo. Ma, ker ne bi hotla, da je nekdo... Sorry, samo jaz realno, realno, dajmo biti realni. Manjše punce so fan, ampak velike punce so wifi. True. Strup pride v majhnih stekleničkah. Pazi, kaj bo danes jedu za večerjo, kaj vem, ti bom posipala notno. Jaz sem imel eno, ki je bila več od mene. Vibe. Ja? Moram reči vibe. Dar, to pa res ne bi bil. Res? Ti je pumpalo ego. Vibe. Jaz ne bi mogo biti. Jaz tako, zviše mi. Ko si šel skozi gužbo, se je ona porila. Ja. jaz zviše punco v life, ne, ni šans. Ja, pa ma kaj dava dva metra? Jaz sem eno prijateljca imela pač nižjega tipa in je bilo tako neprijetno nositi pete, ko je šla z njim ven, on pa je ono full hotu, da nosi se, pete, neko, da pač da... Nek spremljevalec. Sem bil v Portorožu, je nosila petke, bila pol glave više od mene, vsi se vrteli okoli, vsi gledali, jaz sem bil tam šefe, sorry. To je, je ego boost da popiši. Jaz njo. Aha. Ja. ja. Ej, previsoka si, ne bo šlo dalje. Zaradi drugih stvari, ampak ja. Lej, ne vidiva istega. Ma ne vem. Jaz ful ne vem, pač, kako je, jaz da bi bil jaz manjši, govorili, me ful zanima, kako bi to zgledalo. Da, da višina pač ful doda fanto. Vsaj... Dobro, ne doda spet toliko, ne? ja, ja, je takoj mi lepši. Joj, spet bo nekdo se joj, mene je ful prizadel ta komentar, da si rekel, da samo velike punce so wifi. To je zato, ker imajo širše boke. Ne, ne, ne. Moram priznati, da me je prizadel.
Ne, jaz sem isto pač tako, da... Ne, jaz sem isto tako, da pač... Ne, za me gledano. Vseeno. Oprosti, ker si majhna. Ne! Okay. Torej, make-up, pač punce, delajte si naraven make-up, je ful lepše kot premočen make-up. Ne, jaz mislim, da punce bodo tašne, kot hočete biti. Ja. Ja, ampak kaj si opazila kdaj, ko greš ven, da fanti dajo ful več pozornosti tistim puncem, ki so manj namazane ali pa niso kot tistim, ki so dosti namazane. Če so lepše? Oprosti vsem? Ne. Ja, samo oni, ki so manj namazane, so lepše že pri defaultu. Mač ne, ni to prav, ampak to sem opazila. Kaj ni prav, da posvečamo unim, ki so brez make-upa? Ja, pa ker unim so si vzeli čas, so se namazali, so se zrihtali. Ja, ma i te se rihtaste zase. Splošno velja, da pač kao fantom so še naravne punce. Ja! Ne, ne, sej pač, lej, vemo vsi te debate, ja, punce, make-up, ne, make-up, nisem hotel to, jaz sem bolj hotel tako vas pražiti, ki imamo dve punce, lej, ki sem videl, pač ženska se je spremenila. Drugi fucking človek. Po, ja, po moje pač ni fair, da se spremenjaš, kakšen si, ampak lej, če nekomu to paše, pač lej. Ja. Ne, pač, ful je lepše, če pač si z neko punco in ko se zbudiš z njo, je pač podobna vnemu, kar si šel z... Sorry, pač če si delam tak make-up, da zgledam kot jaz, ne? Ja, ampak jaz, ko se zbudim naslednje jutro po žurki, ne zgledam niti podrazno tako, kot sem večer prej. Ja, ampak se, meni je tako legitva, ki dela make-up, ta make-up dela sudi sebi. Zbraš zakaj, je rekla pač, da si dignem samo za vest. Ja. Fej trenirat! Ne, pač, če delaš stvari, ki ti dvigujejo... Da ti dvigujejo samozavest, je to najpomembnejše. Ampak ni to malo lažna samozavest? Fake it till you make it. Ti, dokler se boš toliko časa pretvarjal eno stvar, ti bo polčeš čas zlezla tako globoko v podzavest, da ti bo postala resničnost, realnost tvoja. Aha, zareč, da, ok, si samozavesten z make-upom toliko časa, dokler lahko to samozavest nosiš brez make-upa. Ja, tako. Ok, ok, to vidim. V glavnem vsi ste lepi, vsi smo. Dragi gledalci, jaz imam rad visoke in nizke punce. Pizda, Jure, danes ti ne gre. Jaz pa bom imela še kakšnega Slovenca. Jaz pa bom majhna in imela velikega fanta. Pa tudi na glasi so nam všeč. Zato smo jih povabili še enkrat. Žurali bomo še naprej in če ne prej, se vidimo v soboto v Alaji. Tega. Like. Zdaj pa gremo na najboljši del tega podcasta, poleg naših lepih gostih. Gostih. V glavnem vprašanja vsakič. Tako da smo vsi malo moteni. Vsaki ja, malo smo. Bili, poslušaj, prvo vprašanje, ni vprašanje, ampak je trditev, je zelo pomembna. Od Softić underscore Ana. Jure, ful si lep. Hvala, Ana. Softić. Se strinjamo? Ja, se strinjamo. Dobro, gremo naprej. Nika Hrovatin. Alja, jaz sem videl tvoje tipe, ti se strinjaš, da Jure je lep, lepo prosim. Ok, gremo naprej. Nika Hrovatin. A je snemanje vaša edina služba? Ja, je. Ne, ni. Ne, ni. Imamo link za donacije, prosim, doniraj. Ja, naše YouTube videe. Pika Polon, pika Ica, kdo vam je vzor? Čikas. Čikas. My mother. Ja, mama. Kdo je tu? Mama. Ah. Very cliché, but very true. Yeah, yeah. Okay. Ti? Mama od Billy. Danes je rekla, Lara, je fit tvoja mama. Kira mama je Fenica? Moja. Shout out, mama dalje. Mama je Fenica Rimanića. Zadnjič, veš, ko sem pozabila očala tle. Shout out, mama od Billy. Zadnjič, ko sem pozabila očala tle. Sem jih prišla nazaj iskati in bila z mano v avto in ona, dej, kaj me predstaviš člano. Zakaj nisi? Yes. A je bila tle? Yeah. Kaj nisi rekla? Ti si jo že spoznal. Kdaj? Takrat, ko sem te predstavila mojim. Prav sem zatripal že. Takrat, ko, ne vem, peljala nas je sem. Jaz ti in bili smo bili in ona. A ja, enkrat ja. Pa dej, bi pokazali studio in tako. No, drugič. Ebe. Dobro, v glavnem, Nika Hrovatin, kdo je Matejeva punca? Ena najlepša punca na svetu, najbolj prijazna, ja, najbolj ne, zlata. Veš, kaj smo bili že moja punca. Sergej, lako samo nekaj, pač ti govoriš toliko o tej tvoji punci na podcastu, sem pa gleda, kot da je zmišljena. Ti pač vedno govoriš o tej punci, ma... Virtualna. Virtualna, AI generated. Temu se reče, da držim privat. Private, but not secret.
Se strinjam, jaz tu jaz sem se tudi tega pravila držala. Ja. Plus noče zdaj neki ona tešna, tako da meni še paše. Cringe, da to objavi kot main post na social media. Ja. Kaj? Kaj? Razen, če je tvoj poročni dan, ne rabite punce zahtevati, da to objavi kot na feed post sliko. Mislim, samo njo, ali s tabo. Oboje. Mislim, da objaviš samo punce na feed, malo tako, ok, dobro, jo imaš rad. Ja ne vem, tipa vse najboljše, ampak ne. Meni je to tvojih cringe. Mislim, mi je ful lepo, ko kdo na, da ne vem, ful lepo. Sorry, grešno, da pušč punce in objavi slik to s punco. Ja, ok, to ja. Ampak ne vem, da nekdo napiše ful nek dog, deep, vse najboljše post za svojo sebo. You are the love of my life, you were always meant to be with me. I have loved you since the day I have been born, even if I had not met you. Kašna hejterka? Daj, kašno preberem, jaz sem ono... cute, mogoče pa kašne mi tega še nismo doživeli, pa zato pač. Da bi tvoj tip tebi to naredil, ti bi bila... ne, ker ne bi zbrala takega tipa. Ja, verjetno res. Ok, gremo dalje. Lepo bi vam bilo. Sergej underscore, Sikmen underscore, Košavič lani. Evo. Košamo. Se ga družimo. Koučiš pika zala, kaj dela Jure, da bo postal milijonar? To tudi nas zanima. Mm. Piši mi na privat. Ok, gremo dalje. Tek skrivnosti ne boš delil? Ne. Dobro. Takrat pa lahko greva na dejt. Kaj? Kaj? No. Kaj? Ti sem učil dejt. Kaj? Ma kaj je to? Kašen vam je najlepši stil oblačenja na punci? Ajde, da čujemo, no? Zdaj smo zanič govorili o fanci, zdaj pa punci. Meni je zdaj poleti... Prosim, ne se osredotočiti na... Kaj, lahko prosim si tiho, ko govorim zdaj. Meni je najlepše, da me je lep bikini in zdaj so mi ful lepe une take, ko bi rekel... take oblekice, ki daš čeza na plažo, ki so malo tipo, ki so malo... Oh my god, to sem jaz hotla iti danes na udajlo z njim. Ne čipkasto, ampak da so ti pleteno, kvačkano. To je meni ful lepo na ženskah, ful. Jaz sem tako zlato, pridem drugič. Jaz sem belo. Bela je vibe. Kaj vi naraje videli ste? Na tipu, ne vem, ne, na da ne obstaja. Na ženski. Na ženski, malo meni je všeč tako ja. Effortlessly šik. Na ženski sem zelo, mi je všeč safiriči vibe. Ja, ne prekratke, kratke hlače, ne prekratke oblekce, tako nekaj elegantno. Meni je tako everyday elegantno. Realno postava, lesi, postava naredi full, pač na žalost. Lesi šik, but not slati. With a little, bit of, little hint of hope. Ana Mačič, Kotnik, na kjer koncert si želite iti? Joj, ta Ana Mačič, ste mi koncertni pista. Swift, Ana Mačič, Kotnik in... Ana Mačič, Kotnik, kaj imaš še kaj drugega razen koncertov? Ma vredno, pač meni je zanimivo videti, koliko ona ve v teh koncertih. Ja. In sem se prijavila tudi za Coldplay, bi rada. Kaj imaš za vedeti o koncertih? Ne, greš pa ful dobro po te poučijo vseh kartah, kako poteka na kup, zakaj je tako ful. Ful dobro je naredila, prešvercala, zdaj powerbanku v loških notri. Ja. To, Ana, to sem videla dobro. Jaz, mene je strah koncertu, tako da noben. Jaz ba je, grem na Taylor Swift, ker je moja sestrična kupila karte na sedmi leto. Moram še poslušati komade, ker ne poznam toliko spet. Koncert in ful mi je žal, da nismo še na Herja. To mi je pa ful žal. Ti? Kaj? Imaš kakšen koncert, ki bi rad to? Jaz sem bil zdaj na onih, ki sem ful kot na onih Rufus do Sol. V Madridu, ne, nijam. Ti greš na Coldplay, ne? Ne, ne gram. Ne? Ne. A ne? No. Ne, samo peljem. A ja, ne graš? Ja. Če ima kdo kašno džabe karto, grem zraven za experience. Julija Ule 4-4, Lubenica ali Melona? Lubenica. Melona. Mislim, Melona če una, ta prava ne, ne, ne. Melona. Melona s pršutom je vibe. Lubenica je moj najljubši sadež. Pač, jaz toliko krat dobim slabe mokaste lubenice, da se mi jih sploh ne da več jest in jem melone. Ok. Majat underscore 20, že ki smo prihranili najljubša hrana. Rižota. Solata. Eto pa ni rižota, s čim? Ma, lahko je krkoli, ampak tako bučke in reakcije. Mm. Ok, ti? Meni je dober kari zadnji čase. Riz kari. Fake kari. Fake kari. Zakaj je fake kari? To, ker pravi kari, fiks nisi jedo. Ker znaš narediti pravi kari? Znam. Naredi, jaz sem zadnjič na gledu oče odbili. Najdi si dobro. Veliko wifi ženo, da ti naredi da pravi kari. Ti bi lahko povabila nas člane enkrat narediš neki indijske hrane. E pa uno piko si deš še gor. To je rasistično. Zakaj je to rasistično? Kaj? Ne vem, veš, kaj ta pika gor? Pomeni. Kaj pomeni ta pika? Da si poročen.
A res? Ne, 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 ne. Ta pika pomeni, da si poročen, Bili. Ne. Veste, ja. Emiši, moški se začne opuščati brado, Amiši? Ko se poročijo Amiš. Bili. Se začne opuščati brado, ko se poročijo, ja. No, nauči se, okej, okay, o svoji kulturi. Ja, learn your culture. Bi se rabla, ja. Nekaj pomeni pika, ne veš? Pa ti ne pravi. A ja, ne veš. Če nimam poročeno pojma. Poročeno je žena, vedla pika. A tako jih označijo ga. To je res malo. Dobro. A in kaj prstan je tudi si označen. Zan Travnikar, kam na dopust? Vi zdaj, ki ste potovali toliko. Švica. Vrh. Kaj, kaj? Švica. Jaz sem bila letos v Grči po ful časa in sem tako uživala Paros, ful je lep Paros. Res smo se imeli ful dobro, tako da če iščeš destinacijo v Grči, Paros. Ampak rabiš malo Paros. Jure, Čikas, hvala, da ste bile z nami, imate vi kakšno vprašanje? Hvala, ker ste nas povabili nazaj končno. Mislim, z veseljem. Spet. Spet. Z veseljem. Boste prišle večkrat. Bomo prišle večkrat. Oh, ja. Imate no. Še za van? Ne, nimamo v bistvu. Gremo. No, dejte en. Dejte prečekirati Čikas vloge na YouTube. Hvala. Zdaj boste kupili klimo. No, dejte en like, share, pa subscribe, pa se vidimo naslednji teden. Čau, čau, živete.